kriminala, zaradi kako bi rekel, korupcije in tako naprej. Skratka, državljani smo izgubljali nekako zaupanje. Čeprav jaz pravim, Slovenija je naša domovina, je naša država, moramo biti kljub vsemu, vsem divjacijam na njo ponosni in jaz mislim, da smo. Tako da praznujemo z upanjem na boljši jutri, da se bo vendarle, ne vem, nekaj obrnilo, da bomo šli usmerjene lepše prihodnosti. Kakšne so mogoče vaše priporočila glede nadaljnega razvoja, če se bi se morali po vašem držati? Ja, držati bi se morali z teh osnovnih, splošnih, človeških, ki so pa krati tudi krščanske vrednote. Jaz mislim, da samo to poštenje, ne vem, iskrenost, delavnost, poštenost, to so tisti atributi, tiste lastnosti, na katerih moramo graditi skupne življenje, sicer nimamo privodnosti.